Naši starejši gledalci se bodo gotovo spomnili, kako popularne so bile nekoč v naših krajih pratike. Verjamem, da mlajši niti ne veste, kaj ta beseda pomeni, zato je prav, da povemo, da je to manjša ilustrirana knjiga s koledarskim in vremenskimi podatki za vso leto. Poleg tega je klasična slovenska pratika vsebovala še razne nasvete glede kmečkih opravil, zdravljenja, pogosto so bile v njej tudi kakšne humorne vsebine in lunine mene. V starih časih praktično ni bilo slovenskega doma brez pratike, obstajale so celo stoletne pratike, posebej priljubljena pa je bila tudi Pavlihova pratika. Po vsem naštetem je seveda jasno, da je tudi naša oddaja ena taka televizijska pratika z voditeljico.